Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, do parlamentarnih volitev je samo še 31 dni, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Začenja se. Uradna volilna kampanja namreč. Trajala bo do 22. aprila, do polnoči, ko nastopi volilni molk. Če se sprašujete, kaj smo potem imeli do sedaj, ko uradno kampanje še ni bilo, niste edini. Sedaj pa se lotimo 101. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali RTV ali Janša TV. Se je Radio Televizija Slovenija res spreminja v Janša TV? V času, ko obsojamo avtokrata, ki je napadel Ukrajino, je treba kar najodločneje obsoditi tudi avtokracijo, ki je napadla nacionalko. In ko so to mojo izjavo pred 14 dnevi izrezali iz prispevka v dnevniku, jo bom ponovil. V času, ko obsojamo avtokrata, ki je napadel Ukrajino, je treba kar najodločneje obsoditi tudi avtokracijo, ki je napadla nacionalko. To hišo. Kaj je v resnici napadlo javno RTV, bomo vprašali naša stalna komentatorja, Lucijo Šikovec Ušaj in Janeza Zupana. Lucija, Janez, dobrodošla. Živjo, čau. Najprej me zanima, preden so se začele vse te stvari dogajati na nacionalni televiziji po zamenjavi oblasti, kako sta vidva prej videla to nacionalno televizijo? Se pravi, dajmo pobrskati po spominu, vrnimo se v čas Šarčeve vlade, pa če hočete predtem še Cerarjeve vlade in tako naprej. Skratka, kako sta vidva videla nacionalno televizijo, preden so se začele te menjave oziroma to, kar se zdaj dogaja? Lucija. Iskreno lahko povem, da sem jo jaz videla kot levo televizijo, vendar strokovno. Ne? Strokovno bi rekla tehnično dodelano, nobenega očitka takšnega, da nekdo ne pozna ali da ne dela dobro, ne morem reči. Ampak se je čutilo, vsekakor iz prispevkov novinarjev, se je čutila ta naklonjenost levi politični opciji. Tako kot bi rekla, ne vem, v tedniku, kar se tiče same Tarče, jaz nisem imela tako slabega, se ne morem reči temu slab, ampak takšnega občutka meni se je zdela pravzaprav gospa Žnidaršič Erika zelo korektna, kaj drugega pa tudi nisem gledala, tako da težko rečem iz lastnega, jaz televizijo spremljam pač bolj iz tega v medijih, kaj govorijo in pišejo o njej, kot pa dejansko. Ampak tisto, kar sem spremljala tednik Jeleno Aščič, bi rekla, ja, da se mi je zdela pač včasih mačken preveč tendenciozno navijaška za levo stran. Dočim druge pa ne bi mogla reči, niti pri Odmevih, ne, niti pri dnevnik to gledam, ne, tukaj pa ne bi tega niti mogla reči. No. Vsekakor pa tehnično in strokovno pa brez očitkov, ne. To bi bilo kratko moje mnenje. Ok, super. Janez? Ja, jaz, če dovoljaš, bi na začetku naredil dva disklejmerja. Okay. In sicer prvi disklejmer, da stvari, ki jih bom govoril, se pretežno tičejo informativnega programa na RTV-ju, ne toliko in tudi verjetno se o tem bolj pogovarjamo. Ja, razumljivo, ja. Fajn, da si to povedal. Ja. Ja, se popolnoma strinjam z Lucijo, kar se tiče strokovnosti na mnogih področjih, tako da tukaj seveda ni nobene dileme. Druga stvar, ki bi jo pa rad povedal, je pa to, ki pa tudi navezava malo na tvoje vprašanje. No? Sicer lahko vsi sočustvujemo z seveda zaposlenimi na zavodu, ki tudi tistimi, ki so danes mogoče malo bolj izpostavljeni, predvsem pa tistimi, ki delajo dobro. Ne? Ampak kljub temu, da z njimi sočustvujemo, se mi zdi, da so to po drugi strani, sploh tisti, ki delajo dobro, da so to po drugi strani ljudje, ki delajo dobro, pa se držijo bolj prekraj, če mi razumeš, kaj hočem reči. Torej, da niso med tistimi glavnimi govorci, da niso med pobudniki javnih tribun in tako naprej. In pravzaprav nosijo tudi zaradi tega, ker se niso oglasili ta prav čas, recimo, ne, ker včeraj na javni tribuni je bilo večkrat to izpostavljeno. Se nismo oglasili ta prav čas. Seveda se postavlja vprašanje, kaj je zdaj tisti ta prav čas bil. Ne? Je to dve leti nazaj, je to še prej nazaj.
Torej, tudi tisti nosijo del te odgovornosti, da se niso oglasili ta prav čas. Ta prav čas pa ni bil 2 leti nazaj, ampak je bil po mojem mnenju že veliko prej. Jaz sem se tudi v pripravi na to oddajo pogovarjal z enimi parimi mojimi prijatelji, ki delajo na televiziji. Zato tudi ne morem jaz to neke ful podrobnosti, ker, tako kot je včeraj rekel Marcel Štefančič, je zelo dobro povedal, ja, mi smo večina, oni so manjšina in točno vemo, kdo so. Točno vemo, kdo so tisti, a ne, ki so manjšina. Tako da ne morem čisto nič konkretno govoriti, ker enostavno točno vemo, kdo so tisti, ki so se z mano pogovarjali, pa se niso samo tisti, ki so, recimo temu, bolj konzervativni na televiziji. Je pa, en prijatelj mi je dal zelo dobro analogijo delovanja javnega RTV servisa in sicer je rekel, da je javni RTV servis podoben človeku, ki ga je pred 20 leti zadela možganska kap in ga od takrat nese na levo. Torej, ne čuti več pač tok dobro desne strani, ga nese skozi na levo. Ne? In po 20 letih je ta človek nekako dosegu nivo, kjer se mu zdi, da je to povsem normalno, da ga nese tako na levo. No? In to je tudi, se mi zdi, stanje RTV. Torej, normalno, da ga nese tako v levo, kot ga nese. Je pa še ena stvar, ki bi jo rad vsem povedal. No, včeraj je tudi Miha Šalehar na tej javni tribuni izpostavil, da polka se pa kakšne take javne tribune naredijo, jih pa zmerjamo, da so naredili partijski kongres ali nekje. Ne? V bistvu, a ne, je stvar, se mi zdi, precej kompleksna, no, kar se tega tiče. Ne? Saj ne, da bi zdaj bil to partijski kongres, ta javna tribuna, ampak dejstvo pa je, da ideologija, sej, to je malo taka težka beseda, no, ampak recimo ideologija, ki se razširjuje po javnem servisu, jo lahko smatramo kot levo. Ne? Zdaj, aj ta levost, ki jo je tudi Lucija omenjala, a jo lahko smatramo kot pripadnost neki politični stranki, se mi zdi, da je to težko govoriti, oziroma da ne moramo tako, da ni možno tako posplošvati, ampak dejstvo je pa to, kar nekateri ves čas poudarjamo, vse mi pa zdi zanimivo, se da nam preveč zdaj govoril že na začetku, vse mi zdi zanimivo, da smo to lahko zdaj ugotovili, pa res prav dobro, no, na kakšen način politika vpliva lahko na javni RTV servis. Problem je te vlade je, da dela to, kar dela, kako bi rekla, kot slon v trgovini s porcelanom. No? Torej dela brezkompromisno, brez nekega občutka, brez neke empatije do zaposlenih. Pa to ni važno, ali je to za televizijo ali karkoli drugega. Očitno menjajo, grejo kot tank. Ne? In moje stališče je, ja, se jaz lahko strinjam, da mora biti televizija bolj uravnotežena. Ne? Ampak ne pomeni to, da lahko nekdo, ki reče, da je desen, ne, karkoli že to pomeni, meni to nič ne pomeni, lahko potem pride na neko delovno mesto, kjer ne obvlada zadeve. Ne? In to se je zdaj zgodilo. Mene predvsem moti to, da ne, a so levi ali desni, ampak če so nestrokovni prišli gor. Se mi zdi, da ta Ivan Oman in njegovo se ni važen, a zna pisati, važen je, da je naš, je zdaj to zaživel pravzaprav in zadihal s polnimi pluči na vseh nivojih, na vseh podsistemih v tej družbi in mene je tega strah. Ne? Ker jaz težko pristanem na to, da je zdaj desna politična opcija moralno boljša, ne? Ker sem ravno zaradi te vlade. No? Prej sem še nekako mislila, da mi, ta desni bom rekla, ne? Pa sem sebe štela med ta desne, cel življenje, a ne, po vrednotah, po nekem temu vrednostnemu sistemu, ki ga imam, pa lahko rečem tudi, da če imamo teh 10 božjih zapovedi, a ne, je zame pravzaprav teh 10 božjih zapovedi vse zajeto. A ne. Ne laži, ne kradi, ne ubijaj, skratka, to zadeva dosti pokriva univerzalno eno pošteno človeško bitje. A ne. In tako sem jaz tudi živela, ne, svoje življenje in če je to bilo desno, je bilo potem pač to desno. Ampak zdaj pa vidim, da ta desna ni desna, a ne, torej niso vrednote, te vrednote, ki jih jaz zagovarjam, pa predpostavljam, da tudi moj današnji sogovorc, a ne, torej delaj dobro in ne delaj drugim slabo, a ne, ne kradi, ne laži in tako naprej, ampak to je zdaj bomo pa mi kradli, ne. Zdaj smo pa mi na oblasti in bomo taki, kot so bili oni prej. In to še velikokrat slišimo teh ljudi, pa kaj se greš, končno smo mi prišli, zdaj bomo pa mi nekaj ukradali.
Ja, mislim, jaz ne grem na volitve zato, da bo zdaj pa drugi kradel. Ne? Uh-huh. Jaz sem šla na volitve zato, da zdaj bo prišli nekdo, ki ne bo kradel. Ne? In zdaj vidim, da ne, zdaj je tukaj lov odprt pa za druge. A ne? Uh-huh. S tem, da bi rekla, kar se tiče medijev, kar se tiče novinarjev, verjetno tudi sama izobrazba, sam študij, a ne, je verjetno že od FSPN-ja naprej, a ne, tako bolj levo orientiran. In te družboslovne znanosti, vede, kakorkoli, je vedno držala bolj leva politična opcija. Ne? Uh-huh. Dočim bi rekla, da tehnične in tako pa bolj desna. Moj občutek, nobena študija mi tega ne potrjuje. Ampak se mi zdi, da je zdaj ta lov, ki je odprt in to grebatorstvo, da ne rečem, to maščevanje teh ljudi, zaradi neprimerno nimi všeč, bom rekla, resnično mi ni všeč, uh-huh. To vzbujanje in razpihovanje teh najnizkotnejših človeških čustev, a ne, kot je zavist, ker nekdo zasluži, kot je ne vem kaj. Mislim, to jaz vidim tudi pri svojem poklicu, ko mi stranka mirno reče na sodišču, kaj jaz vem, ima ta sodnik sploh diplomo, a ne. Uhum. Mislim, verjamem, da je na televiziji podobno, a ne, kjer je velik kolektiv, se potem, kakor ne bi rekel Marcel Štefančič, ločijo med leve in med tiste druge. A ne? Ampak ne verjamem, da bi potegnila ta politika in te verjamem, da je ta politika desna. Ta politika je politika roparska, je politika maščevanja, je politika razdora. In tega jaz nikoli ne bom podpirala, pa ne bo na televiziji, ne bo na sodišču, kjerkoli. Ne? Ja. Tako, malo dlje sem pa tudi jaz. Ne. Ok, predlagam, da si vzamemo krajši premor, ampak ne nam uit, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, ali se res RTV Slovenija spreminja v Janša TV. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Lucija Šikovec-Ušaj in Janez Zupan. Pogovarjamo pa se o tem, ali se res javna radiotelevizija spreminja v Janša TV. Janez, si ti hotel še kaj dodati k temu, kar je Lucija povedala, predno smo šli na glase? Ja, v bistvu sem hotel na nek način nadaljevati oziroma opozoriti na določene stvari, ki se mi zdijo tudi pomembne pri tej zadevi. No, ne? Okay. Se lahko rečemo sicer, ne, tako kot imaš naslov te teme, da je to Janša TV, a ne? Ampak kakor smo zdaj videli skozi te spremembe, ko so se tako zelo hitro zgodile na javni televiziji, pa načeloma so bile vse zakonite, seveda lahko se pogovarjamo o tem, je to legitimno ali ni legitimno, uh-huh. Ampak zakonito načeloma je bilo, statut obstaja, sem ga tudi malo pogledal pred oddajo, nisem videl, da bi kaj posebej se v neskladju s tem zgodil na RTV-ju, a ne? Tako da lahko rečemo, da je bila tudi pred Janševo TV, tudi Šarcova TV, pa prej še Cerarjeva TV, pa tako naprej. Ne? Tako da je ta TV na nek način žal se ne more zogant političnemu vplivu. Ne? Uh-huh. In se mi zdi tudi to zelo pomembno. Ne? Glede na to se strinjam z Lucijo, da prihajajo na RTV mogoče kakšni kadri, ki niso kompetentni za to, za mesto, na katerem so. Ne? Tukaj nimam nobenega zadržka tudi sam to povedati. No? Ampak to so verjetni tudi že prej. Ne? Tako. Verjetni niso zdaj vsi nesposobni prišli, prej so bili pa vsi sposobni. Ne? Tako, so verjetni tudi že prej, ampak druga stvar, ki bi jo pa rekel, je pa ta, da je v tem konceptu, a ne, ko politika na tak način lahko vpliva, a ne, se je dogajal že prej, je pa seveda, bom rekel, naivno misel, da prej je bilo pa tudi v tem kontekstu v redu, glede na to, da se v javnosti pa ni kaj dosti slišalo v zvezi s tem. A ne. Uh-huh. In to je tudi tista tišina, ki sem jo prej omenjal na samem začetku, a ne, ker se mi zdi, ko se pa zgodi nekaj tacga, ne, da pride iz nekega stanja otečenega v neko popolnoma kontrastanje, a ne, se potem to pokaže, ne, na kakšen način lahko, lahko politika pravzaprav vpliva. In tudi, seveda neumno je pa tudi misliti na to, da so, ker tudi zdaj, ne, vsi, ki so tako imenovane leve stranke, ne, se to seveda spet lahko razpredamo, je leva, ni leva, ampak tako imenovane leve stranke so pa zato, da se vrne nazaj, da spet ta neodvisnost RTV-ja in tako naprej, ne,
mislim, se mi zdi, da ne moramo biti tako naivni, da si misli, da to je z neke čiste človekoljubnosti pa čistega podpiranja tega neodvisnega novinarstva to promovirajo, ampak je seveda se mi zdi precej jasno, kam ta pestaco moli, ali kako se reče. Se zato tudi mi stranko tem ne sprašujemo, ampak sprašujemo vajo. Tole sem vajo hotel še vprašati, preden gremo naprej. Zdaj, Lucija, ti si rekla, da so te spremembe grobe, hitre in tako naprej. A mogoče so take tudi zaradi tega, ker se mudi, je lahko to neko upravičilo. Ne? Ker na nek način, če pogledamo, zdaj, vlada Janše, ki je prišla, je vedela, da največ, kar bo trajala 2 leti. Ne? V tem času so jo praktično rušili od vsega začetka, bilo je več poskusov, da se jo zamenja, še prednje nastopila so bile že demonstracije in tako naprej. Ali je zaradi tega občutka, da se mudi, mogoče to upravičljivo, da so šli s temi radikalnimi posegi, pa hitrimi posegi, ker imajo pač občutek, da če tega ne storijo zdaj, pač jutri bo že prepozno? Zame ni upravičila. Ne? Uh-huh. Jaz ne želim, da je leva, ne želim, da je desna, želim, da je boljša. Ne? Tako da to je naivno od mene, to razumem. Bi pa rekla, da je tukaj napaka, zato ker ni nujno, da je zdaj nekdo, zato ker je levo usmerjen, slab. Ne? Uh-huh. Niti ni nujno, da je nekdo, ker je na desni strani dober. Ne? Tega se moramo zavedati. Moj prijatelj je zelo dober, ko men povedal, ne, da gre njemu na živce naziv levi fašizem in da on bi rekel tudi temu desni komunizem. Mm-hmm. In jaz mislim, da temu lahko rečemo dejansko desni komunizem. In mislim, da RTV že dolg več ni bila tako pod nekim pritiskom, kot je zdaj. Ne? Mm-hmm. Tako da bi rekel, da to ni bilo dobro, lahko da je bil kratek čas, ampak ni treba vseh svojih potem zbezati gor, posebno, ker jih bremeni več ali manj, vse imajo nek nahrbnik. Tako da stranka ali pa kot da desne stranke nimajo poštenih ljudi. Ne? To, te poštenih in sposobnih, to je danes daje tako vtis. In to je meni hudo v resnici, ker sem bila tukaj let pravzaprav ne samo od zunaj, tudi od znotraj, a ne, in sem resnično trdo verjela do nekega trenutka, da gre za poštene ljudi. Ne. Ko sem nehala to verjeti, sem pa šla. Ne. Ne vem pa, kako je na levi. Ne. Verjetno bi z istim razlogom šla. Jaz sem tudi šel, tako da ti ne znam. Ja. Ampak Janez, mislim, da je hotel nekaj reči. Ja, hotel sem v bistvu reči, da seveda so spremembe precej hitre in očitne in vsi jih lahko opažamo. Ne? Uh-huh. Zdaj, prvo vprašanje, ki se postavlja v zvezi s tem je, kaj pravzaprav bi lahko nekdo, ne? Ker ko se pogovarjam s tistimi prijatelji, ki sem jih prej omenil, s kolegi, ki sem tudi z njimi delal, pa so na RTV-ju recimo, yeah. Ko jih vprašam, ki vemo, kdo so, pa upam, da ne vemo, kdo so, ko jih vprašam, kaj je pravzaprav problem. Vsi rečejo, praktično vsi, tudi tisti, ki so recimo bolj, bom temu rekel, ki zastopajo neke bolj progresivne politike, vsi rečejo, da je 90% novinarjev, ki so v teh progresivnih politikah, da ne rečem levo, zdaj, a veš, to zdaj ja, se lahko zapletamo. Ja, okej, pač niso. Ja. Da 10% oziroma res tista manjšina jih je pa desnih. A ne? Zdaj, ko pride neka oblast, a ne, seveda, si želi, a ne, tako kot si prej leva oblast želela, a ne, recimo, da zastopajo nekako njena stališča, a ne, pa ne rečem, še enkrat poudarjam, ni to strankarsko stališče, ampak dejstvo je, da so kadri, ki so na RTV-ju, ki so izobraževani, tako kot si bil tudi ti izobraževan, na FDV-ju, kjer je jasno, kakšni profesori in kakšen način dela. Ja, sem veš kaj, zdaj pa moram vse en, Janez, tle biti malo odvetnik te fakultete. Kr. Ne zato, ker sem jaz bil tam izobraževan, ampak zato, ker je tam bil izobraževan tudi Janez Janša. Pa Žan Mahnič, veš, je bil na tej fakulteti, pa Tonin, ja, pa še mar skirga bi lahko zdaj naštel. Skratka, jaz bi rekel tako, no, tudi iz FDV-ja lahko pridejo, a veš, pametni ljudje ven, ne. Bolj se mi zdi, to sem vaj hotel vprašati, no, ko smo že pri tej temi, te večine manjšine, to se mi zdi pomembno vprašanje. Zdaj, jasno je, da večina pač ljudi na TV Slovenija ali pa tistih, ki delajo v informativnem programu, ki prej na začetku smo rekli, da se nam o toliko športu pa v kulturi pa o tem pogovarjali, ker tam verjetno ni toliko velike ideologije ali pa sploh ni. Skratka, te, ki delajo v informativnem programu, da so pač, dajmo reči, anti-Janša, ne, bolj ko ne, usmerjeni. Zdaj me zanima vajno mnenje, a je to zaradi tega, ker so sam take novačili, ali je to mogoče zaradi tega, ker je tudi, če pogledamo Slovenijo, kot celoto to razmerje Janša, anti-Janša približno tako, ne?
Pa dam za ilustracijo recimo predsedniške volitve. Predsedniške volitve so neposredne volitve, se pravi, ljudje glasujejo za, za enega kandidata, ki je na koncu izvoljen in je predsednik. Ne? Če pogledamo zadnje dvoje predsedniških volitev, sta v drugi krog prišla pač anti-Janša ali pa če hočeta leva kandidata. Ne? Prej Tirk pa Pahor, zdaj pa Pahor pa Šarec. Ne? Zdaj, mogoče zaradi tega je to pol, se bolj to pomeni, da je toliko ljudi anti-Janša na TV Slovenija, kot to, da so hodili na FDV. Min grede, ne vem, koliko na teh, ki delajo na TV Slovenija, jih je sploh hodili na FDV, ker ne, na žalost ali pa na srečo je novinarstvo en takih poklicev, kjer a, izobrazbo sploh ne rabiš, res je, da to ne velja za nacionalko, ne, tle jo rabiš, drugo pa ni predpisana izobrazba novinarstvo za to, da tam delaš. Tako da to me v bistvu zdaj zanima. Kako si vidva razlagate to razmerje zaposlenih, ki si ga ti opisval, Janez, se pravi, za Janšo proti Janši to razmerje? Je to odslikava razmerje v Sloveniji ali je tle vsem preveč poudarjeno na nacionalki? Jaz mislim, da gre bolj za konkretno osebo, da ne gre toliko za levo, desno, ampak da je konkretna oseba na desni strani naredila relativno veliko škode. Zdaj sem spet katastrofa, ampak relativno veliko škode, kar se tiče demokracije. Ne? Občutka za tega čuta za demokracijo. Enostavno delitev v narodu bi rekel, da je Janez Janša uspel tako nebelj zdale uspodvoditi in to je grozen. In jaz resnično se bojim, da se bo to, te posledice teh dveh let, da se bodo še poznale, tudi če ne bo več imel te možnosti in te oblasti. Razočaranje, ki ga imam jaz, ga imam resnično veliko, a ne? Ne skrivam tega, zato ker upam, da je to res, kar mi nekateri pravijo, da je to sprememba, do katere je prišlo kasneje, da ni bilo to od nekdaj tako. A ne? Uh-huh. Jaz samo lahko upam, da nisem 30 let kaj jaz vem. Nekar... Jaz, ja, povej Janez. Se jaz bom mogoče zdaj izpadil kot nek odvetnik Janeza Janše, no, pa ne zato, ker ima isto ime kot jaz, ampak... Ma ne, vse pač povej, kar misliš, ne, ni tle odvetnikov, razen docije, ni nobenega odvetnika. Dost je, ne. Ja, mislim, mogoče bi šel na to avtokracijo, no, ki se toliko poudarja v smislu Janeza Janše in tako naprej. Ne. Se mi zdi, da tudi včeraj na tej javni tribuni je, mislim, da glavna sindikalistka, nisem pa zdaj čisto 100%, no, ker se nisem zabeležil tega, imam pa tudi malo krajš pamet, pa si ne zapomnim vsega, je izjavila, da na RTV ni prostora za individualnost. Kaj zdaj to pomeni? To pomeni, da morajo skupaj kot, mislim, je tudi razložila, ne, da skupaj delajo kot kolektiv, da se ne obračajo en proti drugim, da so pač skupaj stojijo in skupaj so. Ne. V bistvu je rekla, da ni prostora za drugačnost. Ne? Sem tega verjetno ni mogla reči, to bi bilo čudno, če tega, bi to nekdo rekel iz te Slovenije. Tako, tega ni mogla reči, krati pa na nek način povedala, da je pa prostor za avtokracijo, kakor se smešen sliša. Ne? Če zdaj ti vzameš nek kolektiv, kot nek skupek, enega, ne, recimo, ne, je tudi to avtokratsko. Ne, če vsi enak mislijo, pol vemo, kam to pele. Tako, mislim. Smo pač, že imeli. Ja, in v tem kontekstu bi vsej rad tudi to poudaril, no, da težave, ki jih ima RTV, se niso začele včeraj. Ja, absolutno. So se začele že prej in to so se začele tisti trenutek, ko novinarski kolegi, ki so v informativnem programu, niso podprli nekoga, ki je bolj konzervativno usmerjen in je naredil, kaj s tem, prispevek, pa se bom zdaj nekaj zmislil, to, kar se je dejansko zgodilo, recimo, je naredil prispevek o Izraelcih pa o Hamasu in zato, ker je ta prispevek, recimo, naredil, ker je bolj bil na strani, recimo, Izraela, so ga blatili, kaj zdaj on pač počne tam, recimo, ne? Mislim, da je to bilo v javnosti ta primer kar odmeven takrat, ko je... Ja, med sabo se tudi za moj okus se kar precej tudi javno krega, kar se mi zdi čudno, ampak to bi mogla biti politika hiše, da se ne bi. Ampak si dal dobro izhodišče, se mi zdi zdaj, Janez, za nadaljno debato glede te pač avtokracije. Predlagam, da si pogledamo en posnetek iz države, kjer pa recimo tudi mislijo novinari, da pri njih obstaja tak diktat na javnih medijih. Poglejmo. Uravnoteženost, uzakonjena mantra tudi našega servisa, ima očiten političen in medijski namen. Predstavljati dogajanje črno-belo, pa tudi... Ako neko iz opozicije čak i priviri na RTS, automatski će biti pozvan i predstavnik vladajuće stranke, čiji je jedini zadatak da poklapa
paralelnim govorom ovog iz opozicije. Radio Televizija Srbija umazano propagando prepušča drugim medijem pod vplivom Vučića, kot sta Pink in Happy, da lahko RTS, dodaja sogovornik, kot noj tišči glavo v pesku. A če novinar tega ne počne, če upravlja delo v skladu s poklicnimi standardi in novinarsko etiko, se zasliši še ena mantra. Ako se vi na kritički način bavite novinarstvom, ako obrađujete afere, ako vas privatno nervira nešto, pa to radite i kao novinar, vi ste automatski optuženi da radite za interese opozicije. Također još jedna mantra je da mi ovo radimo iz mržnje prema ovoj vlasti, iz mržnje prema predsjedniku Vučiću. Kakvo licemerje, kakva zamena teza i zašto dajete sebi takve komplemente? Ko si ti da te ja mrzim? Bavimo se i aferama, i opozicije, i vlasti. Eto, to je to. Ja se opričujem gledalkam i gledalcem, malo smo imeli težave s podnapisanjem, ampak mislim, da ste razumeli. Zdaj tole me zanima, ne? Ali vidva mislite, da je pri nas zdaj tako, ali prej, ali pa zdaj, kukor je kolega povedal, da se dogaja pač v Srbiji, ne, Zoran Kesić. Mi grede, disclaimer še za Zorana Kesića, on seveda dela na zasebnem mediju, ne, ki ga tudi v Srbiji obtožuje, da dela pač za enega opozicijskega politika, ampak pustimo zdaj to. Se pravi, bi vidva razmere na nacionalni televiziji pač upisala na tak način, kot je on recimo upisal, kakšne so razmere na nacionalni srbski televiziji? Ja, lej, če pogledaš Start, no, zdaj bom se jaz držala tega, kar poznam. Ne? Okay. Mislim, brez zamere, to je res zelo malo. Ampak če pogledaš Tarčo, ne, če je pač Hojs govoril hude neumnosti in to ni redko, a ne, potem, če, in ker ga je imela, če ga je poklopila, ne, oziroma ga več ni vez, mislim, ga je prekilna, a ne, se je usul to in to so te mediji, skratka, zelo SDS-ovi zelo potencirali kakšna, skratka, kako vodi in tako naprej. Mislim, če nekdo govori neumnosti, se ga prekine. Mislim, tle je vse ena je lev ali desen, ne. Mogoče, ne verjamem, jaz se spomnim televizije, kakšna je bila v Jugoslaviji. Ne? Zdaj, jaz že malo pokroviteljsko pa tako z pogledom nazaj lahko vem. A ne? Takrat bi rekla, da je bilo, ne? Pa je bila izraelsko-arabska vojna, jaz sem bila že takrat tudi na svetu, a ne? Pa so poročali, kako skratka Arabci zmagujejo, dokler niso nekega dne zamenjali enega Izraelca za 20.000 Arabcev. A ne? Ampak to je minilo, ne? To je minilo, bi rekla, že v koncu 80-ta leta, da ne govorim 90-ta leta, se je televizija zelo odprla proti tem željam ljudem, bila dojemljiva in tudi z družbenim spremembam, ki so se takrat obetala. Nihče ne more reči, da televizija v času samosvajanja ni odigrala bistvene vloge. Ne? Kje so potem kar naenkrat vsi novinari postali strogo levi? Ne? To se treba vprašati. Vsi so bili za samostojno Slovenijo. Televizija je delala resnično, takrat upravila resnično herojsko delo, poročali so, pustimo, kaj so nam poročali, ampak dvigovali so moralo ljudi. Ne? Mi smo bili takrat vsi z dušo in telesom tudi prilepljeni za TV ekrane, ker je bilo to pač takrat edina možnost, da si bil informiran kakorkoli že. In so dobro opravili svoje delo, nobene panike ni bilo, a veš, vsi smo bili heroji. Skratka, televizija je resnično naredila in stala za slovenskim narodom. Tako da bi rekla, tudi ko je bil referendum, bi rekla, da so dajali vides, a ne, vsi ti prispevki, da televizija želi in ljudi spodbuditi, da grejo na plebiscit, da bojo glasovali za samostojno Slovenijo. In sem tem ljudem potem očital, da so bili komunistični, da so levi in tako naprej. Oprost, jaz tega enostavno ne kupam. Ne? Ljudje so mogoče bili razočarani. Ne? Demokracija jih je, vseh ta kvazi demokracija, ki imamo, jih je razočarala. Ne? In to se čuti iz teh ljudi. Ne? Potem, kako so nakadrovali te mlade, jaz ne bi vedla, a ne? Ampak mislim, kadrovsko bi rekla, da televizija je vendarle, če ti pogledaš, SDS ima to svojo novo TV, a ne? Mislim, kjer si je lahko nakadroval, kar si je hotel, ne? Iz svojega bazena. Zdaj pa pogledaj rezultat tega kadrovanja. Ne? Mislim, da nobeden od nas ne bo zapravljal časa s tem. Ne? Enostavno, rezultat tega kadrovanja je katastrofa na Novih 24. Katastrofa in sramota in za vsakega, ki gleda in za tistega, ki je tam.
Tako da bi jaz rekla, da je tukaj bolj izbira ljudi, ki niso, bi rekla enostavno, da bi lahko tudi na desni strani najdeli boljše ljudi, a ne? Če se jim ne bi tako hudičovo mudil. In če ne bi pobrali res take, ki jih ne morejo ogroziti, njihovih primatov, njihove zaverovanosti, ki bi malo kritično pogledali te zadeve. Ampak so si zbrali ljudi, ki jim prikimavajo, tudi ko bi jih pela še na strelišče, bi bili še vsi skratka zadovoljni, da so lahko, pač, da se lahko žrtvujejo. Men osebno se ni zdelo tako levo, da bi bilo treba zdaj pometati. Bi rekla, da bi bilo mogoče potrebno dati malo več desnih, mogoče desno usmerjenih, ampak predvsem poštenih, a ne? Pa novinarsko korektnih, pa novinarsko tudi korajžnih, a ne? Torej ljudi, ki bi si upali, ne? Jaz ne verjamem, da na desni strani so pa res sami kimavci. No? Res nično ne verjamem temu. Ne? Tako da, to mene mod. Mene mod to, da ni kvalitete. Lahko je zaradi mene ali desno ali lev, ampak ne bo kvalitete. Ne? Uh-huh. Drugo mene mod. No? Tako. Če pa je slabo, je pa slabo. Janez, kako ti vidiš situacijo? Ja. Rekel bi predvsem to, da glede na stanje, no, mislim, se v velik stvarih se mogoče strinjam z Lucijo, no, ampak še vseeno tukaj je problem, se mi zdi širši. Tudi en izmed teh, s katerimi sem se pogovarjal, je rekel, tudi če danes vse zamenjamo, pa damo nove, bo spet isto, zato ker tako kot si ti ugotavljal, če se vrnem na tisto tvoje primarno vprašanje, če RTV odseva sliko levosti in desnosti v državi, a ne, mogoče jo odseva, mogoče jo ne odseva, definitivno ni razmere 90-10, a ne? Ja, to je sigurno. Zdaj pa kar se tega prispevka tiče, a ne, seveda lahko bi se tudi strinjal s tem, kar je povedal ta novinar, a ne? Se mi zdi, da bi prav, da bi vsi novinari tako razmišljali, no, ampak se mi zdi evidentno tudi s temi primeri, ki sem jih jaz povedal, pa ki si jih ti tudi povedal, pa Lucija, ne vem, če je kakšnega takega umenila, je evidentno, da se z drugačnim mnenjem dela slabo. Naprimer, če dam še en primer, naredila se je oddaja o splavu na radio, ne? Radio pa sploh velja, to sem pa s prijatelji že 10 let nazaj govoril in ki so pa delali na radiju, pa zdaj ne delajo več, tako da lahko celo povem, da so delali v duhovnem, malo v kakšnem uredništvu, se ne vem kaj, mislim pač za tako kot je, tako kot je na televiziji tudi tista, ne vem, verska, koliko se že... Verski program, ja. Je, besede ne najdem. Kaj dela v verskem programu, je rekel, da na televiziji bilo predvsej težko, ampak se je dal, da na radiju je pa ne mogoče delati v verskem programu. Recimo, na radiju govorimo o Valu 202, da ne bo spet zdaj kdo skočil iz tretjega programa ali pa kakorkoli, ki je zelo kakovosten tretji program Radija Slovenija. Ja, ja. Ne? Zelo kakovostnimi novinarji, voditelji in tako naprej. Skratka, že takrat je rekel, da oziroma, kaj sem pravzaprav zdaj hotel povedati, Da je bilo še hujše na radiju kot na televiziji. Ja, to sem povedal, ampak da ta koncept, a ne, te polarizacije, a ne, se mi zdi očigleden. No? Mislim, težko je prezreti te stvari. Hotel sem povedati tudi primer oddaj o splavu sem začel govoriti, ne? Ko je bila na radiju oddaj o splavu, ne, in sta seveda dve podobno misleči strokovnjakinji bili v tej oddaji in poleg za en mesec bila zelo podobna oddaja, mislim, da sta bili celo isti strokovnjakinji, pa tako veš, ni nekega, mislim, a ne, sej tudi ta novinar v tem prispevku je govoril o ravnoteženosti, pa kaj zdaj govorimo o ravnoteženosti, da novinar je novinar in da on zastopa ne vem kaj, ampak vseeno vidimo, sej ni nič narobe s tem, da novinar zastopa neka progresivna stališča, ne za moje pojme, ne jih zastopa, ne, sej, če on v tej smeri želi delati v smeri nekih stališč, ki mu na duši ležijo, naj to podpira in naj to in naj dela te, ampak ne moramo se pa pretvarjati, da obstane odvisno novinarstvo, no, ker se mi zdi,
da pa ne, no. Mislim, da pa ne. Da zelo redko, sploh ne na RTV-ju, in zaradi tega, ker neodvisno novinarstvo skoraj ne obstaja, da ne bom zdaj spet, da kaj absolutiziram te zadeve, je pa fino, da delamo na uravnoteženosti, torej se strinjam z Lucijo, kaj na koncu rekla, da bi bilo mogoče vseeno dobro, da je kaj več tudi vsebin, tudi gostov, tudi strokovnjakov, ki zastopajo konzervativna stališča, ki so ravno tako po mojem mnenju legitimna stališča. A veš, ker predvčerajšnjem smo recimo imeli dva, predvčerajšnjem v metaforičnem smislu, smo imeli dva gosta in oba sta bila recimo nekako opredeljena svetovno-nazorsko, recimo, pa se noben ni ob to obregval. Medtem, ko pa zdaj v zadnjem času, ko pa slučajno pride kakšen s konzervativnimi stališči na televizijo, je pa seveda tako je vse narobe in to podira to nit, ki jo je tudi ta novinar hotel povedati. Torej, to nit, da mi smo novinari in mi delamo za dobro ljudstva, mi delamo za dobro tega, da bojo ljudje dobili ta pravo informacijo. Lahko tudi, ampak tvojo informacijo skozi tvoje oči, skozi tvoj svetovni nazor in se mi zdi prav, da še kaj drugega tudi slišimo. No, to je to. Jaz se sicer bojim, da se daje preveč poudarka, da se ljudje okužijo, bi rekla, ne, za neko informacijo, ki jo dobijo od nekoga, ki je okužen. Jaz mislim, da ljudje imajo tisoč načinov, da pridobijo informacije danes, a ne, do informacij pridati ni težko. Težko je te informacije selekcionirati, ne. Težko je najdeti resnico. In zdaj ga ni novinarja, ki bi mu, po mojem, prišli smo stanje, ki ga jaz vidim v družbi, a ne, je takšno, da večina ljudi ne verjame nikomor več. Ne. To je stanje, ki se je začelo s korono, ki se je začelo s tem cepljenjem, ki je bilo prisilno več ali manj, čeprav jaz si mogel podpisati, da je svobodno, ne, tvoja odločitev. In tukaj se je začelo, pravzaprav se niso pomisleki glede tega pravilno prikazovali in tako naprej in jaz vidim, kako so ljudje zgubljali zaupanje v institucijo po instituciji. Ne. In tako težko verjamem, da je en novinar, ki misli drugače kot jaz, da bo mene prepričal, da ima prav. Ne. Mislim, ne bo. Niti jaz ne bo nobenega prepričal, da imam jaz prav. Mislim, da je to samo en pogled, ki ga nudi, ena možnost, da se potem zadeve pogleda iz njegovega stališča, če trezno pregleduješ zadeve. Ne. Če pa poslušaš, jaz mislim, da itak, jaz težko verjamem, no, da ima to nek tak grozen vpliv na enega poslušalca, ki je kritičen. No. Bomo o tem, Lucija, razmišljali še v prihodnje. Jaz ti lahko povem iz osebne izkušnje, v Faktorju voditelj nima nikoli prav, razen takrat, ko napove konec vdaje. Za danes smo naš čas žal izčrpali. Lucija Šikovec Ušaj, Janez Zupan, najlepša hvala za vajne komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil o nacionalni televiziji že 708. Faktor na TV3. Gledajte, naša oddaja tudi ta konec tedna. Mi pa se v živo spet vidimo v ponedeljek, ko bomo komentirali, kako rešiti Slovenijo. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vse eno, kdo kaj reče.